Dober dan, vsem vam tu zbranim iz vsega srca želim. Smo se zdaj tu zbrali vsi mi, zato ko se kulturni praznik Republike Slovenije slavi. Knjiga je zapisano je, po tu šolo nas včila je, France Prešeren, nas največji pesnik je. V vrbi na gorensko narodu se je, v šoli iz odlikov napravo je, pa v zlato knjigo z zlatimi literami zapisani bil je. Na Dunajskoj pravnoj fakulteti študij uspešno končuje, nazaj v Ljubljano prišuje, pa kak odvetnik deluje. V bogato primicovo Julijo nesrečno zaljubil se je, pa sonetni venec njej posvetuje. Z mlado Ano Jelovšek zapletu se je, šteranjemi tridici rodila je. Zdravljico napisal je, pa jen to besedila, naša slovenska himna je. In zadnja leta svojega življenja v Kranji preživuje, ki je 8. februara 1849. leta mrav tu je. Tak zdaj vsi prisotni znate vse, što France Prešeren je. Thank you.
Na mestu je, da ob občinski proslavi, kulturni proslavi, kljub vsemu, pozdravim v prvi vrsti gospoda župana, gospoda častnega škofa, gospode podžupane, občinske svetnice in svetnike, častne občane občine Moravske Toplice in seveda vse vas, spoštovane in spoštovani, ki ste danes tu prisotni. Ko mi je gospod župan nagovoril, da naj bom danes tisti, ki nekaj pove več o kulturi, sem takoj pristal. Torej ni bilo težko me nagovoriti. Se veste, da rad govorim, imam rad ljudi in se počutim v tej vlogi zelo sproščeno in dobro. Zato dovolite, da danes ta nagovor napravim kar tako z vami, brez nekega papirja. Že prej je bilo rečeno nekaj o tem, kdo je pravzaprav kriv za ta praznik. Morda vsi, ali pa gotovo vsi vemo, da je čudno, da smo Slovenci izbrali kulturni praznik na dan smrti. Ampak izgleda, da torej, imamo to nekje v genih. Bolj si zapomnimo človeka takrat, kot pa takrat, ki seveda, ko pride na svet. Vse to je razumljivo. Ampak v tem primeru je verjetno veliko več razlogov, ampak o tem morda kakšno besedo še pozneje. No in zdaj se vprašujemo, kaj je pravzaprav kultura. To je v bistvu nek način oseben odnos do družbe ali pa družba kot taka lahko preživi le, če ima način, ki se ji reče komunikacija ali kulturno medsebojno sodelovanje. Lahko je različno. Slovenci imamo to priložnost, da se pogovarjamo, dogovarjamo v svojem jeziku. Mnogo narodov te priložnosti nima, ampak ima neki splošni jezik, uveljavljen pač na nekem območju. Slovenci, zaradi takšnih osebnosti, kot so bili Primož Trubar, Juri Dalmatin, Adam Bohorič in tako naprej, in seveda potem Prešeren in ostali, imamo ta privilegij. Privilegij, da imamo svoj lep slovenski jezik. In v njem se da veliko povedati. Izraziti marsikaj. O tem, da smo ljudje seveda različno osveščeni in različno uporabljamo besede, je seveda jasno, ampak kljub vsemu, če se bomo potrudili in si bomo ob tem, ko se pogovarjamo, namenili tudi pogled, torej prijaznost, bomo že veliko naredili za to, da bomo lahko rekli, da smo kulturni. V Prekmurju, kjer smo pa mi doma, v tej lepi okroglini, pa imamo še eno veliko prednost. Mi smo namreč dvojezični, kakorkoli se zdaj to sliši. Govorimo prekmurski svoj domači jezik. Tudi tu imamo seveda izjemno veliko zgodovinsko izročilo, ko so Kuzmiči in ostali, ki so se takrat v 17. stoletju začeli torej na nek način odločati o pisanju v prekmurskem jeziku, so nam dali veliko. Dali so nam kulturo, ki je napravljena na ta način, da danes imamo torej prekmurski jezik, ki je tudi priznan jezik. Ima svojo slovnico in lahko se z njim veliko izrazimo. Res je, da danes uporabljamo vsi, tudi mladina, predvsem veliko torej tujih jezikov, predvsem angleščine, nemščine in tako naprej. Ampak kljub vsemu, naj bo poziv tudi iz tega mesta. Ostanimo pri slovenščini in pri prekmurščini, na ta način bomo ohranili svoj narod, sebe, zelo dolgo, zelo, zelo dolgo. Ko bomo izgubili to identiteto, nas veliki narodi pravzaprav več ne bodo poznali. No in seveda, ko govorimo o sami kulturi,
govorimo lahko o marsičem. Govorimo lahko o kulturi v smislu torej, jezika, branja, knjige, ne vem, gledališča in tako naprej. Govorimo pa lahko tudi o fizkulturi, lahko govorimo o okoljski kulturi, lahko govorimo o čemerkoli, o tehnični kulturi. Torej, o čem pravzaprav govorimo? O tem, da je vse tisto, kar delamo in kjerkoli delamo, kjer se udejstvujemo tako ali drugače, izjemno pomembno. Nobena zvrst stvari na svetu, ki jih opravlja slehernik, kdorkoli, ni manj vredna. Vsi smo enaki in zelo pomembno je, da to vemo in to poskušamo tudi drugemu torej, dati priložnost, da pokaže svoje znanje. Ampak pri nas je tako, da smo veliko krat privoščljivi in nevoščljivi in tako naprej. To je pač nekje v genih ljudi. Če ne bi bilo tega, predstavljajte si danes našo družbo, ki je izjemno bogata. Je v bistvu nekaj posebnega. Živimo v območju, ki je res bogato in je tudi izjemno, torej, veliko prednost ima pred nekaterimi kraji v tem svetu. Pa kljub temu negodujemo, smo nezadovoljni ali pa se sliši po raznih medijih samo negativne torej, komentarje. Škoda. Škoda, ko živimo v tako lepem svetu. Ampak dajmo danes, ko je dan kulture, ko je Prešernov dan, biti bolj prešerni, bolj sproščeni in poskušajmo danes se torej potruditi z nasmehom drug drugemu. In seveda, pomembno je, da imamo pri tem občutek, da smo ljubljeni. Ljubezen, pravijo, saj veste, tisti, kdor ni ljubljen, ni doživel ničesar na tem svetu. Pravzaprav je od Boga dano, da imaš to možnost, da si ljubljen. In dajte to ljubezen od sebe, tako do sebe, kot do drugih in veseli boste in kri se bo dosti bolj sproščeno pretakalo po vaših žilah. Vesel sem, da je danes kulturni praznik tule in proslava v Tešnovcih. Zakaj? Ne zato, ker pač tu živim in ker je seveda to blizu, ampak zato, ker sem na nek način navdušen nad našimi kulturniki, ki še vedno in še vedno vztrajajo. In res me veseli, da so danes spet pripravili torej, del programa, in da na nek način ohranja se ta tradicija. Tule, ko sem bil zelo mlad, smo odigrali veliko iger. Pišto, da je pravo veriga in tako naprej. Torej, veliko iger. Igrali smo na mizni tenis, torej šli smo se kulturo in fizkulturo. Pa še kaj, tehnično kulturo, bio zraven radio klub in tako naprej. Torej, veliko tega je povezanega z vsem tem, kar se je to dogajalo. In res, čestitam vam, domači kulturniki, da vztrajate. Samo tako naprej. No in seveda, dovolite, da preden zaključim, da morda postanem malo tudi kulturen. Sabo sem vzel Prešernove poezije in danes smo že rekli, da smo Prešernovi. Pa dovolite, da torej rečem tisto, kar sem mislil v začetku povedati. Namreč Prešeren je malo imel težave tudi z tem, kar je, o čemer je on rad pisal, veste. Ne? In to je tudi bil vzrok, da sem rekel, da je v bistvu malo podoben nam, namreč, če se spomnim, je bil pred nekaj dnevi komentar, da Slovenci popijemo 37 litrov vina na osebo, veste, to je veliko. Prešeren je tudi rad pil. Ne? In tako je napisal tudi seveda to znamenito zdravljico, kjer pravi, prijatelji obrodile trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v trtih prsih up budi.
komu naprej veselo zdravico čmel zapet, Bog nam našo deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. In ker bom predolg, kulturniki počakajo, bom samo še zadnji dve. Živi naj vsi narodi, ki jih repeni dočaka dan, da koder sonce hodi, prepili sveta, bo pregnan, darjak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo nejak. Na zadnje še prijatelji, kozarce zase dvignemo, ko smo zato se zbratli, ki dobro v srcu mislimo, dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. In lep prešeren dan vam želim. Thank you.